Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Ena izmed najpomembnejših oziroma glavnih novic v zadnjih dneh je bila ta, da so naši sosedje Avstrijci Slovenijo uvrstili na seznam tistih držav, od katerih ne bodo kupovali električne energije. Torej, Avstrijci nočejo naše elektrike, zato nas je obiskal občan, ki ga se skupaj zelo prizadelo. Z nami je vodja kurirske službe na eni izmed mariborskih bank. Bomo ostali kar pri imenu Bogdan. Torej, Bogdan, lepo zdrav, zakaj ste pravzaprav tukaj in zakaj vas to tako prizadelo? Sigurno me prizadelo. Naj se vrnem onemu, da sem vodja kurirske službe, ja. Bistvo sem jaz sam, ne, tako da sem pač kurir, pa imam ta naziv, tako da sem bolj pomemben, ne, ker včasih nosim kaj pomembnega tudi, pa mi piše gor vodja kurirske službe, ker če bi bil kurir, bi mislil, da imam še kako ročno bombo ali pa kaj sem zraven. Ja, prvo da vam povem, ne, da sigurno da me to prizadelo, ne. Vsi me namreč poznajo, da moj hobi je elektrika, že od malega, ne. In da imam elektriko v malem prstu, ne. Ne dobesedno, ampak tak se spoznam na njo, ne. In da drugač, to te svinje avstrijske drugač ne morem reči, ne. Pa so sprejeli kao to odlog, ker so fauš, ker imamo mi za njih, to je isto ko pri vinu, ne. Recimo, en sovinjon naš je ful dober za pit, njihov pa da se poserješ, ne. In zdaj, ker imamo mi boljši tok, so oni jezni naš, pa so prepovedali naš tok ovažati. Jaz tako vem zakaj. Oni imajo tote aparate, vse po 12 pa 13 šilingov, tote kavne mlinčke, pa tote miksere. Če naš tok not prije, ko je tok z veliko začetnico, ko naš tok je moški tok, oni imajo pa neko mešanco. Tako so sami mešanca. Vse tudi sploh narod, niso tudi Avstrijci. To so mešanca, to so med Mađari, Nemci, vse to ne, viš, kaj so. Dovolj ti je, ko priješ na mejo, že? Priješ na mejo, pa vidiš tam ful ženske delajo. Mislim, zdaj mi ti nekaj povem. Ženska se odloči, da je carinica, ne. Mislim, to niko nijaš kam it, greš pa za carinico, ne. Recimo v Avstriji, ne, pri nas ne rečem, ne. Ampak v Avstriji, mislim, ne. Pol pa jo vidiš, taka je, kot da je kdo narisal, ne. Mislim, a ti prijek avto bova tisti izraz na lico, ko kao ono je nekaj več, ne. Haben Sie etwas mit, oziroma imate kaj zraven, ne, to je že gledaš, ne. Tebi je najreši tako zažgal že noč pleksus, kot je prije blizu okna. Si miš, kaj te imam zraven, kaj me drkaš, kaj me zdaj vozo, jaz tu, kaj me vozo, pot pa vohin farin zi, kam grete? A vi, Izrael, budalo, kam grem, se viš, kam grem, grem ko nekaj kupit, kar mi nijamo. Samo ko mi Evropi bomo tako se imeli, tebo pa tako ni videli. Mislim, to je, meni gre tako na živce to, je, to je res, to je, bedarija. No in zakaj, kaj je narobe z našo elektriko, gospod Bogdan, gospod vodja kurirske službe Bogdan? Rekli ste, da je naš tok z veliko začetnico, njihov pa babi. Pa sigurno, pa mi smo, ja, čakajte malo, mi, ko je to srečanje do tih električar oziroma, no, elektrogospodarstva, nekaj, da sem bolj točen, nas si gleda, ker bojo, da imamo tok pravi, ker mi imamo tu, razumete, prave... Mi imamo prave vire, ne, odkot tok pridobijamo, kaj toti Avstrijci imajo dva potoka, tam na Tirolskem, pa toti hidroelektrarni, pol pa se kao bunijo, treba atomske zapreti, pa to. Ja, se naj se zaprejo, naj suša vseka, te pa naj iz Avstralije tok uvažajo, prasci. Pa naj kenguruji hodijo vsem na Dinamo gonit, ko ne bo imeli. Takrat pa bi mi jaz rekel, imam vam, pa vam nič ne bi dal, nič im ne bi dal. Upam, da se kdo potem Ljubljani ne bo vsral, pa rekel, dajmo im, kaj se naši sve zato. Koji, jaz im nič im ne bi dal, nič. Sva je naš tok, naš je tok, ker to na bilo kjerem srečanju, ko si pa reče, da ti si, aha, na tok se spoznaš, vsak tak s prstom, rej, ja, prva liga, vidimo, imate tok pa to. Ja, gospod Bogdan, res izjemno zanimivo, za konec pa, oziroma morda pred zadnje vprašanje, nekaj v zvezi z velikim izumiteljem iz področja bivše Jugoslavije, z Nikolo Teslo, kroži ena anekdota povezana z vami. To bi zanima anekdota, ne, jaz sem pač to raziskoval že dolga leta in jaz ne vem, da je Nikola Tesla Slovenec, ne. Dobro, bil je rojen doli, ne, fotra mati sta stuja oba bila, oni so imeli že kdaj žarnice doma, ko se še to vse na petrolej pa to kurilo, so oni že v bistvu si svetli doma tak za šalo s žarnicami. In pol pa pač je tudi mali Nikola po fotru, ne. Ker foter je bil Jože Tesla, ne, mislim, to, ne, mora biti srp, ne, pa Hrvata, kaj zem. Ja, to je bil sem naš človek, neki se je dobro rodil, neki tak drug, ko sem jaz sam mora biti čudak drugi. Ja, gospod Bogdan, čisto za konec pa še, kaj predlagate, bi bilo treba storiti z našimi sosedi? Ni, čas bi zid tu narejo, pa ne imajo toto svoje mleko, pa toto fršerkerijo, pa kaj te jaz vem, kaj hojimo mi gor kupovati, pa kable. Pa ne crkna, brez toka, ker ima tako svojega, svalinoga. To je bila še ena resnica, dame in gospodje, do jutri ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.